Večer se veselil, ker je bil izbran za najlepšega Slovenca, zjutraj odjeknila novica, da ima mister Slovenije škrbino. Na smeh brez manjkajočega zoba Juretu Ruganiju ni preprečil, da bi prepričal zahtevno žirijo. A preden se novembra na svetovnem izboru v Indoneziji pomeri z mnogo močnejšo konkurenco, se je vseeno odločil obiskati zagrebško stomatološko polikliniko Arena, saj si želi na smeh brez pomankljivosti. Manjkajočo petico desno zgoraj želi nadomestiti z zobnim implantatom. Ta bi prekril luknjico, ki jo ima, odkar mu mlečnega zoba ni zamenjal stalni. Ko se mi je zob majal, mi je preprosto zobar v bistvu ta zob izpulil. In potem sem jaz ta zob čakal in ga nisem dočakal. Je ostal zgoraj, ni hotel ven. Manjkajoči zob ga sicer ni nikoli motil, vse dokler. Že pač na tem slovenskem izboru za mistra so mediji ste takoj opazili tole luknjo, ne? In ste se spotaknili ob njo. Prav zato se je odločil obiskati ordinacijo zobozdravnika doktora Srečka Srđaka. Jure, kako ti lahko pomagamo? Kakšne težave imaš, kaj možemo za tebe narediti? Meni bi se en zob manjkal. Sam en? Super. Po podrobnem pregledu je bil zdravnik prepričan, da bo vstavitev implantata mogoča. V tem primeru bi Juretu še isti dan v čeljustno kost vstavili titanijev vijak, ki bi se na to 3 mesece z njo zraščal, potem bi lahko nanj namestili porcelanasti zobni nadomestek. A obvezno digitalno rentgensko slikanje, ki je sledilo, je razkrilo tisto, česar se je Jure najbolj bal. Vidimo en problem. Tu kost je dobra, nimaš problema s kosti, ampak tu imaš en zub, ki še ni izašel van in tu ni možnost zdaj narediti implantat. Ne moremo implantat saditi v drugi zob. Stalni zob, ki ga je Jure zaman čakal, se je sicer razvil, a je ostal v čeljustni kosti. Čeprav je eden redkih primerov, pri katerih implantat ni rešitev niti, da se sprijazni z luknjo. Zoba v kosti ne sme pustiti. Taj zub bo že rastal, on bo se pomikal in on bo uništil korenine drugih zoba. Tako da on ne sme biti na to mesto in mi moramo taj zub staviti na mesto, kde taj zub mora biti. To bodo dosegli z operacijo, med katero bodo na zob namestili poseben ortodontski aparat, ki bo omogočil, da se bo ta spustil na mesto, kjer mora stati. Kirurg odpre zub, tako da ga mi vidimo. In potem ortodont naredi bravice, naredi ortodontski aparatič, koji taj zub polako čez više meseci spušta dol. A takšna terapija traja najmanj leto dni, Jure pa mora svojim nasmehom očarati že novembra. Zato mu je zobozdravnik vzel odtis, s katerim bodo izdelali snemljivo protezo oziroma zob, ki si ga bo lahko namestil po potrebi. Ja sem kar vesel, se mi zdi še posebej za to tekmovanje svetovno, ne? Da je fajn, ko bom zmagal, pa ko se bom nasmejal široko, da se ne bo pač to videl, tako kot se je na državnem izboru. Da bo lahko imel vse svoje zobe, bo potrebno še nekaj potrpežljivosti. A na koncu ne bo mogel nihče več reči, da najlepši Slovenec, morda celo Zemljan, ni povsem popoln.